Pozdravljeni, dragi gledalci, v novi epizodi Minecrafta na Singleplayer serverju. In danes bomo igrali Beta World, ki smo ga zadnjič igrali. Med tem časom, smo naredili tu... Nekaj mi je zaštekalo, ne vem, če je v tisti epizodi drugi, če v tretji epizodi ali kaj. Ampak... Ne vem točno, ker nekaj mi je prekinilo vmes, pa ne vem, kaj mi je bilo. Kaj mi je prekinilo, mislim, da mi je placa zmakala, kaj. To se kakorkoli ni važno, pa tudi, če niste videli, pa vam bom zdaj pokazal. Poglejte, toti stol smo naredili. Vidite. To se gledajte, tako imamo okoli, to smo pol zagradili. Mislim, da smo že to delali. Pošto imamo tudi kamne zagrediti, pa to. Kde je, okej. Kde je šnote? Da bo to videli, če še niste videli. Ne, ne, točno moram pogledati, če ti ste videli. Nič, no, se tako je važno. Greš tu not, pogledaš. Oj, shit. Odpreš. Pogledaš, to je to, eto ga. Smo gori, vidite. Tu pa zato sem to glišal tu delati. Zdaj pa tu šlo tudi, ja, pa v bazenot. Samo rejno več materijala. Tu še zdaj prije v bazen, se tudi bili, kaj je za to. Tukaj je vse posili. Zdaj pa mi mogli malo tu urediti, ti bazen. Vse bomo videli, zdaj zaenkrat to, ja, smo mislili. Ali pa ne vete, kaj bo, bo kar, sem jaz, ko bom imel malo že več železa, jaz to malo drugače naredil. Vse te videli. Zdaj bomo to da štiri, ne? In pa jaz to pokazal, zakaj smo se, no. Nisem tako mislil, pa so povedali, kaj mislim. Zdaj, ki je tako dol, ne? In še malo podaljšali. Zdaj pa tudi tako. Tak. Zdaj, prej je tu. Zdaj, pa se tako, tako lahko je. Zdaj imamo še malo tega. To je čest. Opet jih imamo dobro. A, tako je še. Mislim, če imamo bilo to, zakaj ga to napiramo. Tak. No, takrat tu mu povlili vodo, pa bo to tako repa. Se tako pa tudi čez bliže, ampak malo še ima tako daljšali samo, da ne bo to poželjeno. No, kaj pa je zdaj važno, da to naredimo lahko? To pa je važno, da gremo zdaj nabrati čim več. No, moramo nači železo, tako da. Nismo prešli, ali smo? Ne točno mislim, da smo prešli, ker je našli neko jamo, ali kaj? Ne mislim, da nismo. Gumbek. Gumbek. Ajde, kako tako je tu. Ja, sem še bilo kar tako. No, zdaj si bomo vse dali spet sem. Ne, tega da ne. Kaj še rajmo? E, dobre. Te ladom na glavo in gremo delati. Naprej moramo imati vodov. Pa kam na tudi.
čakaj, da jim kupamo kamero. Da vidimo, ja šal še se jako vrimo. Ej, bez vize. Malo ono je to tih dobro posekat. Pač tega slipi tudi bomo šli to dokončati, pa še bomo šli majnat. Mišlo da bo podala tako kot prva, kakih 30 minut največ, ne? Tak da, potem pa bomo zaključili, pol pa bomo naredili nova epizoda. Se pravi, to je četrta epizoda, če se ne motim. Prva epizoda je bila tista, je tista s 17 minut dolgo, tista prva, ko smo to začeli delati. Druga epizoda je tista nekaj malega, koliko je bilo. 6 minut. To je tretja epizoda. Četrta epizoda pa bo naslednja epizoda. Pa bo to, pa je ta epizoda, ko smo snimali. Neče, zdaj smo malo zamešali, ni pa tike. Lega, da vidite to. Mi imamo tu celo jamo. Mislim, da rejmo tudi malo tudi vodo. Se pravi, čujem. No, sigurno bomo našli kaj oglja. Iron, to mi radi. O, ravno prav, kaj mislim narediti. Ne. Kaj je to dolje, je? Tam šli tu raziskati. Ja, ok. Čekaj, tu se moramo samo to značiti. Kako ćemo to značiti? Kopijemo gor, ne? Ovo tu tako puno jam. Vidite. Ovo si tu značiti tak. To je jam, okej. Tu nekaj blizu. Lo, zapašivamo domu. No, ok, super. Imamo že kaj hrane spečeno, ali kaj? Ne. Jo! Imamo za kaj oglja. Ne, nije možno. Joj, radim to tak. Ni še noči to vse. No, gre za tisto, da konca naredi gor. Do konca. Kaj gre to lepo, jo, kako sem se lahko tudi dobro spomnil. Vse meni, no vam ne vem, za vas ne vem, kak je. Kak je vam, ampak meni je fej. Meni je to ful ljubes. Fuck, jaz pa dolje.
Zakaj sem mogel dol pasti? Čelada na glava. Kaj smo zdaj tudi šele zrabi? Še imamo stvari gori. Zdaj imamo pa dovolj tudi vodu, pa rejmo malo več kamna. Štekam. Zdaj pa se moram počepent. Tak, a ja se bodo volj. Tak. Ja, zdaj se spet malo kar vtihne. O, kako je to lepo. Samo tu bomo tudi okno dali, če bomo našli. Ko se pogremo, tu bomo bila zemljati. Znamo tu što. Ne, fuck. Ne, kurno se. Zdaj pa bomo vse stvari vodi. Ne, no. Kako mi je chicken odletel. Bye bye. Pa se sem točno zvejo, ne, da bom. Ok, turaj mu vod, zakaj sem tako počel. Ne, sem se tako ne. Joj, sovražim to terarje. O, ravno prav. Aj. Je, aj, da se ne gre, ok. No, zdaj pa se lahko izdelamo to, kaj smisla. Hoto pa sem si izdelal eno vedro. Pa je tudi kramp. Tak, to je to. Vidite, zdaj pa pokazam to, kaj smisla.
Zdaj se tako moči, da je tako moč, ampak ok. Na reze. Vidite, zdaj za voda. Pa mi je tu poljev. Spet za voda. Pa poljev tu. Vidite, tako. Joj, da ti pajki mi gre tak na jetra. Eto ga, in mamo, da pa lahko počepil. Zdaj najrejši vedr za njega ajmanja. Zombi, ok, ubil te bova. A ja novi meč sem imamo narediti, joj, zakaj se nisem malo več ajmanja nabral? No vsega da več nisem našel. No in zato tako bi best, vidite, bom pogledat še enkrat. Razum, da bi tu še, a ja pa še bomo narediti. To tudi bomo narediti, to kaj. To kaj je lahko hitro upadal. Tak. Kak ste vodi tečeni, oj. Kak ste, nijem da tečni. Pa ja, no vse vas bom bilo ne previjeli. Pa daj vas bilo. Jo, ja se čudim malo. Zdaj pa sem pozabil, da mu zdaj ču. Kako ružje to ti zlomili, kaj glava mi boli. Zdaj pa zdaj gre v bitno. Kaj gore stala sem malo dvije, a zdaj se tako narja, zdaj pa povedi, če je deluje to. Če bi mi tu še eno tako naredili, ha? Se odstrani prežitečno. Da se stavljamo.
Sovražim te, Spider-Man. Pošto ne znam začela država, sam ga ubiti za sam. Pridjeti, pridjeti. Spider-Man. I'm dead. Baby. Отпусти вот такая дерьмовая смешная. Вот это ты бишь, чтобы не могла, чтобы не ты чтобы писать. А вот так он не любил. И вот это я думаю, совражим я дерьмовая. Кия мой айрон. Айрон. Он не кия, алка почали. Там. Твоя. Kam je odletel toti? Ok, gremo zdaj tisto smo zdaj naredili. Lako, lako bomo še še naredili. Še enkrat gremo pogledat. Tak, tu noter, pogovor. Tara, in skočim. Zdaj je urodnik, ne? Aha. No, to smo za rudnik naredili, spravi, tu imamo dva, pa še dva. Točko je vidjeti na njih. Tak. No, znam pa tu šela delati. In tako dalje. Zdaj pa nemamo, da več, ker nemam nič živ. Tako bo pa kot v toti. Streha, bi da je odrčil, kaj nekaj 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 nekaj.
Ja, no, tako zdaj, tu bomo tudi malo dalje in dalje. In čez 5 minut bomo pa zaključili, tako da... No, tako. Vidite, tako bo zagor vhod v toti. Če bi pomogli, da bi uporabili tega. Jo, kako bomo do tega dirta. Sada ne bomo muka. No, in zdaj, in zdaj. Aha. 4, misli, da ravno prav. Ne, preveč. Ok, torej gledalci, počasno bomo zaključili, tako da, nekaj. Zvarili bomo novi čast, kar je bilo res puno, da že vse. Zdalo se, jaz. To je toga še čast. Pomalo še malo tlaca. No. To bo kot neka klet, to bi se da. No, drage gledalci, zdaj smo zaključili, a dan je, ne mislim, da smo zaključili, pa še bomo snimali. Jua, točno, sad lahko gremo v tisto jamo, ker tam smo bili nekaj, ko neke vrste, ko neko lavo, pa res je bilo lava, ker se je svetlo, ker je bilo svetlo. A, toto jamo smo šli. Kako nam je lahko vse toliko torčo zmanjkalo. Lava hound. Fuck off. Tu lahko se... Ja se pa... Joj, se vražim to. Zdaj pa nijamo to te. Torčo. Koliko imamo za... Zdaj pa imamo puno ajrona. Vidim se pa nič na... Moj sreč... Ko da je moj sreč na ljudje? Petlava tam doli. Gledam jaz dol, niže gledam dol, da boš prišel do diamantov. Pravi, vse to je resno. Zato, ker diamanti so bolj nizko, tako da bi lahko tu že bili, naprimer.
nič ne vem. Jes, to mi radi, to mi delaj, to mi delaj. Oglje. Dvajsetih imamo in jih lahko postavimo. Yes, sir. Tak. Tu mu zaprišli, da dajmo, da bo manj.